Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi je z mano govoril Jacques Eržen. Poprisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Google Podcasts, Anchor, Spotify in na www.coffeeride.com. Takole, danes v moji družbi Jacques Eržen. Lep pozdrav, Jacques. Že Uroš. Tudi mene. Jacques, kako bi te predstavil? Predstavim te lahko kot cestnega kolesarja, kot tehnika računalništva. Si že končal šolo? Ali jo končuješ? Zdaj jo končujem. Sem trenutno zdaj drugi letnik tehnika računalništva. Okay. Drugač pa ja, sem kolesar, predvsem cesta pa pista, ne? Uh-huh. Sem včasih tudi smučanje treniral, okay. Ampak sem zdaj pač nehal in predvsem sem se začel ukvarjati s kolesarjenjem. Superca. Ravno to je ponavadi potem tisto moje vprašanje, torej kako bi Jacques samega sebe predstavil nekomu, ki ga sreča na cesti? Torej, ravno tako, kot si zdaj rekel, ali bi še kaj dodal zraven? Ne, jaz mislim, da je kar to tako. Je to to? Okej. Ko pomislim nazaj nase v drugem letniku, sicer sem kdaj že spil kako kavo, pa ti jo piješ, imaš rad kavo? Zdaj, osebno glih ne pijem kave, sem že probal, drugače pa ne pijem glih redno ali pa karko. Vsi nekako vemo za tvojega očeta, zato me zanima tudi, je tudi ta tvoja ljubezen do kolesa prišla potom očeta ali si nekako čisto sam? Recimo, odkril kolo, pa začel kolesariti. Zdaj, če nazaj pomisliš. Moj oče je res v bistvu dol mi pač prebudil ta duh v kolesarjenju v meni. Uh-huh. Sem res mi je on dol neke smernice, kako začeti tem. Drugače pa na začetku sem v bistvu predvsem tudi na gorskem kolesu sem več časa preživel. Uh-huh. Zdaj sem se po zadnjih letih usmeril predvsem na cesto. Pa ti je recimo znanje očeta oziroma njegovi na sveti, ti je veliko pomagalo ali si raje sam raziskoval recimo tole cestno kolesarstvo pa potem se ostalo še zraven? Ne, definitivno mi je oče res veliko pomagal in še zdaj mi pomaga in vem, da mi tudi vedno bo. Drugač pa tudi sam rad kaj pobrskam in rad raziskujem v bistvu vsemu. Superca. Si mogoče že ti njega tudi kaj nazaj podučil? težko rečem, ampak jaz mislim, da se je pomagal tudi on, kaj naučil že od odlično, mene. Odlično. Torej, zdaj si prvo leto starejši mladinec. Imam prave informacije. Ja, tako je. In ravno ta vikend si kar pokazal ene super rezultate, ki sicer seveda niso prvi, že nekaj časa te spremljajo, ampak ja, si želiš recimo nadaljevati kariero na pisti, na velodromu ali nekako iskati kombinacijo cestnega kolesarstva pa piste pa vsega tega? Jaz mislim, da pista je zdaj v teh letih mi je v bistvu res ful zanimiva ratala in mi je zelo všeč, ampak jaz glih iščem to kombinacijo s cesto tudi, ker tudi velik drugih, naprimer Cavendish, on je tudi bil na pisti zelo dober. Kot tudi zdaj na cesti, Viviani isto in v bistvu ja, iščem to kombinacijo. Verjamem, da marsikateri mladec, ki bo to poslušal, bo rekel, okej, zdaj Žako je vseeno malenkost lažje, vseeno živi v bližini velodroma, bi rekel, da je to še dodaten motivator oziroma da lažje grdo bi bilo, če bi rekel, da zdaj lažje dosegaš dobre rezultate zaradi tega, ampak vseeno imaš omogočen trening recimo na pisti in ti je vseeno veliko lažje kot pa nekomu, ki je stran 250 km doma. Ja, definitivno je lažje in tudi probamo zelo iskoristiti to, da imamo pisto velodrom v bližini, drugač pa ja, je v bistvu na nek način lažje. Treniraš na kak poseben način? Imaš mogoče kakšnega posebnega trenerja za vse te discipline oziroma za sam položaj na koleso ali poskušaš ugotavljati stvari sam? Ja, zdaj smo se v bistvu
Zdaj na zadnje je bil v bistvu moj trener Josip. Zdaj pred kratkim smo v bistvu se z smo se v bistvu še z nekom drugim malo pozanimali in v bistvu probamo čim bolj izpopolniti vse stvari, ne? Kakor v bistvu Josip vedno ima prav in prav reče, da vedno probaš izpopolniti minimalne stvari, in da tako v bistvu tudi pride ta dober rezultat. Drugač pa nimamo nobenih nekih posebnih stvari. Razumem, razumem. Zdaj, mogoče zgolj tako, če se iz glave spomniš, je v zadnjih tednih, mesecih bila kakšna taka malenkost, ki te je presenetila, da si jo mogoče spremenil, pa si zaradi tega, kaj pa vem, hitreje od kolesarov, ali pa kaj takega, kaka pozicija na kolesu, kaka nastavitev? Jaz, mene načeloma v bistvu mi ni neki, mislim, čutim spremembe na kolesu, ampak mislim, da se lahko kar hitro prilagodim. In pa v bistvu tudi ne glede na pozicijo na kolesu, vedno najdem tisto pravo, v bistvu, kako se na primer skloniš dol in res dobiš to dobro pozicijo. Ampak zdaj v zadnjih časih res sem že v bistvu, se mi zdi, da že izpopolnil vse te stvari, da je že težko kaj več najdete. Je mogoče tudi ta kratkoročni ali pa dolgoročni cilj priti na svetovno prvenstvo v velodromu? Zdaj nekaj sem slišal o tem, da se govori, Ja. tako da zato tebe vprašam. Ja, jaz imam v bistvu zdaj že za to sezono dosti visoke cilje, v bistvu na pisti velodromu za evropsko prvenstvo, ker jaz tudi osebno mislim, da bi lahko bil konkurent, ampak zato bomo še pač videli, imamo še dosti dela za narediti, tako da bomo videli, ja. Večkrat si bil cestni državni prvak. Kake so pa recimo zdaj, če pogledaš, kaj pa vem, sicer so vedno nehvaležna taka vprašanja, ampak vseeno, če pogledaš za 5 let naprej, kakšne so tvoje želje? To vstop v ekipo World Toura, recimo, kaj je tisto, o čemer, ne vem, zvečer razmišljaš ali pa sanjaš, ali pa kakorkoli, da tako formiram vprašanje. Ja, v bistvu za zdaj res sanjam, da bi v bistvu že začel kot si rekel, v bistvu, da bi prišel v World Tour ekipo in pa, ne vem, da bi res se lahko boril, na primer, na svetovnem prvenstvu, na cesti kot na pisti, da bi lahko naredil en lep rezultat, da to so v bistvu bolj, kaj ne, moje sanje. Ko razmišljaš seveda o vsem tem, kaj je tista največja, recimo, prepreka, ki jo vidiš, da jo bo treba prestopiti, ali pa vidiš sploh kako težavo do tega tvojega cilja, ali vseeno, glede na fokus, pa glede na rezultate, bi kaj pa vem, 99% to moglo uspeti, oziroma se izpolniti te želje, seveda. Ja, jaz sem res fokusiran na to, ampak pač vem, da moram vložiti veliko trdega dela in to je v bistvu tista najtežja stvar po moje, da moraš vedno garati in se vedno porivati v bistvu naprej, da ne smeš nehati in to je v bistvu po moje največja prepreka. Kaj pa je tista stvar, ki te pa najbolj navdušuje pri kolesarstvu? Da pač greš na trening ali pa na tekmo, pa si rečeš, ok, to pa je res ta šport, ki ga imam rad, ki mi je všeč. Ne vem, mene v bistvu že žene samo ekipa, bi lahko rekel, ker smo res dobri prijatelji, smo v bistvu res kaj ena družina in mi tu že neka največja motivacija, da grem na trening, drugače pa tudi tu, da bi rad osvojil te cilje, katere imam in pač da se tako v bistvu pol porinem naprej. Si mogoče kdaj, kaj pa vem, mogoče ne čisto direktno, ampak vseeno čutil kak mogoče pritisk, zaradi tega, ker je bil oče odličen kolesar, ker je vpet toliko v kolesarstvo. Te je to mogoče kdaj, pa zdaj spet, če rečemo obremenjevalo, je preveč negativno, ampak vseeno, ja, si kdaj čutil kak tak pritisk ali pa mogoče malenkost, ja, upam, da razumeš, kaj sem mislil Ja, vprašati. včasih se zgodi kaj tazga, pač meni se je tudi drugi
kolesari, drugi športniki v bistvu vejo, da ti, ki si enkrat na najvišjem nivoju, v bistvu, ne, imaš res veliko ljudi, ki te podpirajo, ne, ampak imaš tudi veliko ljudi, ki te radi zatrli, ne. Zdaj, mojega očeta, naprimer, so doskrat že hoteli in tu v bistvu tudi je nek včasih kakšen pritisk pride, ampak mi jaz se s tem načeloma ne obadam in v bistvu pravim, sem spustit mi. Ja, ja, ja. Se ravno to, vmes, ko si odgovarjal, sem ugotovil, da bi še mogel eno besedo, da so bila prevelika, da so bila ogromna pričakovanja, pa si mogoče se spraševal, če jih lahko izpolniš ali pa na tak način. Ne, to pa mislim, da ne, da ne, okay. V bistvu, ne, ja, ni. Ok, ok, superca. Zdaj rekel si, da si se včasih ukvarjal z smučanjem. Je še kak tak hobi, ki te sprošča, ko nisi na kolesu? Ne, jaz res v bistvu skozi menam hobije. Ok. Rad gledam filme, v bistvu tudi na YouTube sem velik, raziskujem. Razraz računalnike se obavljam dost. Kot tehnik računalništva, katero smer te najbolj pelje? Zdaj si sam rekel, da se veliko z računalniki ukvarjaš. Kaj te pri njih recimo najbolj zanima? Ja, predvsem kako vse deluje. Uh-huh. Pa tudi v bistvu glede programske opreme, torej programiranje, pa kodiranje raznih programov, pa take stvari. Rekel si, da gledaš filme, da si ogromno na YouTubeu. Koga spremljaš na YouTubeu ali pa kateri film si nazadnje ogledal, pa da ti je bil toliko všeč, da bi ga priporočal še komu? Nazadnje sem v bistvu zdaj pogledal vse Spider-mana, okay. Ki sem imel namen gledati mnoga v kino. Na YouTubeu pa v bistvu praktično vse gledam, vse kar pride, oziroma vse kar hobi dobim, če dobim hobi nov, ne, grem prec na YouTube, najdem nekoga. In v bistvu ga začnem slediti. Videl sem, oziroma sklepam, da imaš kar nekaj koles in tako klasično vprašanje je, kakšno kolo voziš zdaj pa. V Adrii Mobil imate baso kolesa, na pisti sem videl, da imaš Pinarellota. Še je kakšen zraven, oziroma? Ja, na pisti vozim Pinarellota, na cesti pa v bistvu vozim Merido Reactota. Predvsem zaradi tega, zaradi ekipe, ki jo ima oči. Zdaj, verjamem, da si se sam zapeljal, ali pa da ste se s prijatelji zapeljali, ali pa na vse zadnje, da si se z očetom zapeljal na kak, sicer se mu reče coffee ride, rekel si, da kave ne piješ, ampak ja, je kakšna takšna trasa, ki si jo že stokrat prevozil, ali pa mogoče zgolj enkrat pa ti je bila toliko všeč, da bi jo svetoval vsem ostalim. Ja, definitivno gremo z ekipo na golf Otočec. Ne gremo sicer na kavo, gremo pa na eno Coca-Colco. Odlično, torej od Novega mesta do Otočca in nazaj. Ja, jesu. Superce. Pri koncu najnega snemanja sva, mogoče še kakšen svet, kakšna misel za nakonec vsem poslušalcem? Ja, ne vem, kakor sem že prej rekel, da je treba trdo delati za svoje cilje in da se vse vedno enkrat poplača, tako da se splača. Žak, vse dobro v tej sezoni in pa seveda še naprej upam, da se bo čez kakšno leto ali pa kakšne dve, tri slišala pa govorila o vseh teh temah, ki smo jih zdaj obdelala. Tako da najlepša ti hvala za pogovor in pa vse dobro. Čau. Hvala. Enako, ja. Žaku, še enkrat najlepša hvala, da si vzel čas za pogovor. Če želiš Coffee Ride podpreti, odklikaj na www.coffeeride.com/coffeeshop in z nakupom podpri delovanje podcasta.